Okay. Pozdravljeni na današnji okrogli mizi, kjer bomo govorili o komercializaciji javnega visokega šolstva. Jaz sem Ajda in z nami so danes Jaša Rategano, ki je študent sociologije na Filozofski fakulteti in član študentskega društva Iskra, Zala Velkovrh, ki je podiplomska študentka sociologije vsakdanjega življenja na Fakulteti za družbene vede in članica Prostoroža. Pridružil se nam bo tudi dr. Marko Marinčič, ampak zaradi težav na cesti bo pač zamudil. No, najprej bom povedala nekaj besed za uvod, potem bo sledil pogovor in na koncu boste imeli tudi pač možnost tukaj vprašati, pokomentirati. Torej, Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport je 30. oktobra na svoji spletni strani objavilo predlog novega zakona o visokem šolstvu, ki ureja številna področja. Od financiranja visokošolskih zavodov, akreditiranja profesorjev, pa do sprememb načina študija, pogojev za ustanavljanje novih univerz, fakultet in tako dalje. Vendar z novim predlogom ni zadovoljen praktično nihče. Nasprotujejo mu akademiki, študenti ter javni in zasebni visokošolski zavodi. Tridnevni posvet Svobodne univerze se je tako zaključil s pozivom ministrstvu, naj pripravi nov zakon v visokem šolstvu, prav tako študentsko društvo Iskra predlog v celoti zavrača. Očitkov predlogov je mnogo, od proceduralnih se želi ministrstvo zakon sprejeti po skrajšanem postopku, do oblikovnih besedilo predloga je površno in nelektorirano. Ključni očitki pa so seveda vsebinski in o teh se bomo pogovarjali danes. Tako bom začela kar z Jašo. Študentsko društvo Iskra je bilo prvo, ki je podalo kritiko novega predloga zakona oziroma ga je zaradi njegove sporne ideologije zavrnilo v celoti. V sodelovanju s številnimi podporniki iz vrst sindikatov, civilne družbe in ostajništva so pripravili zahteve glede javnega visokega šolstva in jih naslovili na ministrstvo. V Iskri zahtevajo kakovostno in vsem dostopno javno šolstvo, konec trendov komercializacije javnega visokega izobraževanja, konec fleksibilizacije zaposlitev in privatizacije javnega dobrega ter kakovosti in dostopnosti usmerjen razvoj javnega visokega šolstva. Po njihovem mnenju je zakon v veliki meri problematičen, saj le ta izhaja iz predpostavke, da je komercializacija za javno univerzo dobra stvar. Jaša, bi lahko izpostavil tiste dele zakona, ki najbolj kažejo na ta trend komercializacije? A mikrofon moram imeti v rokah ali je? Aha, ok. Ja, to so sicer dve diametralno nasprotni vprašanji, se skrivate notri. Eno okay. je povej, kateri členi, drugo je pa splošna kritika. Ampak bom probal oboje narediti, zato ker je v zakonu pravzaprav zelo simptomatičen nek konceptualni problem nedomišljenosti in posledično pač prevlada neke spontane ideologije, ki jo pravzaprav lahko zelo hitro identificiramo. Če pogledamo dost globoko, na prvi pogled pa se zdi taka zelo ohlapna in nejasna, tako da bom probal to narediti, upam, da mi rata. Skratka, začel bom tam, kjer bi sicer verjeten kolega Marko začel, ampak ga ni tukaj, tako da žal bom jaz to naredil. In namreč pri definiciji javne službe. To je pravzaprav tista glavna naloga, ki je bila zadana ministrstvu v pisanju tega zakona zaradi odločbe ustavnega sodišča. In mislim, da je to tisti del, prvič so poleg te naloge, ki pač zahteva 2-3 člene, dodali kakšnih, ne vem, slabih 100 dodatnih členov, tako da je bilo tukaj očitno nekaj več zadi. Drugič pa menim, da je glih definicija javne službe tisti del zakona, ki je najbolj nedomišljen in najslabše napisan od celotne zadeve. Namreč, izhajali naj bi iz tega, če pogledamo čist na neki banalni ravni, če uporabimo neko, ne vem, samoumevno kmečko pamet, kaj ne bi bil cilj tega zakona pri razvoju visokega šolstva, je pač čim bolj kakovostno visoko šolstvo, ki je dostopno čim večjemu delu prebivalstva. Zato, ko postavljamo definicije, na kakšen način se bo kaj izvajalo, kaj se bo izvajalo, kaj bo brezplačno in kaj bo plačljivo, bi bilo smiselno verjetno predpostavljati, da je kriterij pravzaprav definiran v terminih kakovosti, dostopnosti in tako naprej, medtem, ko gre ta zakon v nasprotno smer. Skratka, definicija javne službe je pravzaprav narejena brez kakršnikoli vsebinskih kriterijev. Skratka, dejansko ni vsebinske definicije javne službe. V tem smislu, da ni nobene definicije, ki bi definirala vsebinsko do česa oziroma do kakšnih standardov izobraževanja
ima pač velik del prebivalstva dostop. Definirano je samo neko ohlapno razmerje med tistim, kar je plačljivo in tistim, kar je brezplačno, s čimer je postavljena preprosto neka nejasna meja med tistim, kar ne bi bilo javno, ki je v tem primeru razumljeno kot na zelo poenostavljen način, kot tisto, kar je državno ali pa državno financirano, in tistim, kar ne bi bilo zasebno, s čimer je posredno tudi seveda definirana vloga države pri zagotavljanju, če je treba tudi z nasiljem, uspešnega poslovanja in konkuriranja med fakultetami. Ampak to mogoče že malo preveč presega. Skratka, kje se to potem najbolj vidi? To je 113. člen, ki pač definira obseg plačljivega študija in pomeni namreč to. 40 odstotkov vseh upisanih študentov na posameznem programu, zdaj po novem, bo lahko plačevalo za svoj študij. Zdaj, tukaj sem neke dni nazaj pravzaprav potegnil ven neko temeljno nejasnost, ki mi je tudi za nazaj pojasnila veliko konfliktov, ki so se dogajali, ki so se pojavljali na raznih okroglih mizah, namreč, da iz zakona izhajata dve možnosti in dejansko se ne da predvideti, kaj se bo v praksi zgodil, oziroma je odvisno od dobre volje ali pa slabe volje ministrstva in univerz. Namreč vprašanje je v tem, ali se bo plačljiv polni študij izvajal skupaj z brezplačnim, torej se bo to dogajalo v istem prostoru. To se sliši zelo banalna stvar, v resnici je pa ključnega pomena. Kaj ti? Tisto, kar je, mislim, da večina predpostavljala, ko so predvsem, ko je prišla polemika med študenti na eni strani in profesorji ali pa akademskimi delavci nasploh, na drugi strani, je bilo to, da se bo tako ali tako plačljiv študij izvajal ločeno, kar dejansko pomeni, da bo nek profesor, da bodo pač nekega profesorja, kot je rekel Slavko Gabar, prsti zasrbel in bo pač dodatno delal za študente, ki sami plačujejo svoj študij, s tem nekaj dodatnega zaslužil, seveda začel zabušavati na brezplačnem študiju, s tem bo pač padla kakovost javnega visokega šolstva na račun zasebnega, pri čemer bi bil trend komercializacije izredno viden. Skratka, tukaj bi šlo za to, da bi lahko potem z manipulacijami, z recimo številom upisnih mest, pravzaprav selekcioniral tiste programe, ki bi dobili več financ in tiste, ki bi dobili manj. Če pomislimo na to, da na univerzi obstaja sanacijski načrt, tako že vidimo, po katerem kriteriju bi se ta selekcija zgodila. Skratka, tisti programi, ki bi najbolj, ali pa tiste fakultete, ki bi najbolj uspešno zapolnjevale plačljiva študijska mesta in bi s tem pač največ šolnin pobrala, bi dobila več državnih financ, bi dobila večje število upisnih mest, tista, ki pa ne bi pa se jih pustili, da počasi odmrejo. To je pač ta tržna logika, ki se tukaj pozna. To je identična logika, ki jo vidimo pri urejanju financiranja v zakonu, ki uvaja tako imenovani dopolnilni steber. Skratka, fakultete morajo na trgu pač iskati sponzorje oziroma donacije in so potem za te donacije dodatno nagrajene strani države. Tukaj se postavlja pač nek, tukaj lahko postavimo zelo banalno vprašanje logike. Skratka, če vidiš, da so nekatere fakultete vsebine svojega študija imajo že vnaprej boljše pogoje, da dobijo sredstva na trgu, zakaj potem tiste še dodatno nagradiš, zakaj ne financiraš, mislim, zakaj ne zapolniš luken v tisti, ki tega ne more narediti in pač zakaj vzpodbujaš to neenakost. Ne. Je pa seveda druga opcija, na katero pa se ni pomislil, ali pa je minister zelo priložnost to pomislil, odvisno je govoril s študenti ali je govoril s profesori, namreč to, da se izvaja skupaj, ker to je pravzaprav to, kar se je sugeriral, ko je bila ta sprememba narejena, da se teh 40% definira na ravni študijskega programa. Da imaš ti pravzaprav v eni predavalenci, ne, in en predavatelj pač skupaj predava študentom, ki imajo
državno financiran študij, skratka brezplačno študirajo in sami plačujejo šolnine za svoj študij. Tukaj pridemo do neke, posebej paradoksalne situacije, kaj ti to pomeni pa, da ni prstov, ki bi srbeli in da ni biznisa, ampak to preprosto pomeni, glede na povišen odstotek, 40 v primerjavi zdajšnjih, recimo 20, kaj imamo v Sloveniji, ali pa 10 na Ljubljanski univerzi, pomeni, da država preprosto ni pripravljena ne samo dvigati financ, ampak ni pripravljena niti financirati obstoječega obsega študija, kar je pa ta trend, ki je pa že znan odprej, skratka ustvariš neko umetno lukno v javnih financah, odozameš državne finance, odozameš denar in potem rečeš, jah, ni denarja, znajte se, ne, najte druge vere financiranja, kar pa pomeni, da tukaj ne bo toliko izpostavljena ta neka konkurenca, pa prosti trg, pa te zgodbice, ampak bo preprosto neko vrčevanje in bojo pač določeni programi lahko pobirali šolnine zato, da bojo preživeli in zato, da bojo lahko svojim profesorjem izplačevali plače, druge bojo pa preprosto stagnirali in pristali na smetišču zgodovine. To je zdaj, zakaj je sploh, mislim, kako je sploh prišlo do tega, jaz mislim, da je tukaj v zadi neka želja, da bi za razliko, ker pravzaprav gre za en trend, ki se ponavlja skozi zadnji dve vladi. Ne? Najprej pač narediš to lukno in potem rečeš, znajdi se, pač ena vlada je naredila prvi del tega, druga vlada pridno izvaja drugi del tega. Gre pa dejansko za to, da ni bilo postavljenih nekakršnih konceptualnih temeljev, ki bi lahko definirali na kakšen način oziroma kateremu cilju naj bi razvoj visokega šolstva stremel, da je pač konceptualno popolnoma nedomišljeno. Zgodilo se je seveda to, da je bilo nakup na metano zahtev pač določenih raznih deležnikov s tem, da so eni imeli več priložnosti, drugi pa manj. Če se ne motim, je delovna skupina, tista, ki je bila uradno imenovana, sodelovala do 70. člena. Je to res? Sploh ne veš. Okay. Ja. In potem se je univerza ločena pogovarjala s ŠOS-om in ministrstvo ločeno s ŠOS-om in do univerze. Skratka, tukaj zaradi pač te konceptualne nedomišljenosti je še toliko bolj zanimivo, da je potem spontano udaril ven nekaj, kar je pravzaprav izjemno ali tržno ali pa vrčevalno, skratka tukaj je razlika, ali pač optimistično ali pa skeptično neoliberalno. Pač na koncu vidimo, da smo postavljeni pred dva zelo katastrofalna scenarija in je treba pač prepustiti praksi, da vidimo, pač v katero katastrofo bomo zapadli. In iz tega razloga, mislim, to je bil mogoče nekak poglavitni razlog, zakaj smo zakon v celoti zavrnili. Pač to je, mislim, ko imaš tako perečo nedomišljenost, ki rezultira v taki škodljivosti noter v zakonu, to preprosto, po mojem mnenju, ne more iti naprej v državni zbor oziroma je že žaljivo oziroma pokaže žaljiv odnos do javnosti, da je sploh šlo v javno razpravo. Tako da to je mogoče en tak celosten zajem, pa bi mogoče pustil za zdaj, okay. Pa pol se lahko specifično področje bolj natančno obravnavamo. Zdaj se nam je pridružil še dr. Marko Marinčič, hvam čez nekaj časa samo še na vprašanje za Jaša. No, v času javne razprave je Iskra izpeljala številne skupščine po fakultetah, kjer so študenti in zaposleni med drugim pogovarjali tudi o tem predlogu zakona in zaradi vsega pritiska, ki je v bistvu Iskri uspelo ustvariti za aktivacijo širšega študentstva, vam je na koncu prisluhnilo tudi ministrstvo. Kaj smo dobili iz tega sestanka, kaj je bilo dogovorjeno in v bistvu najbolj me zanima, kako tukaj zdaj naprej? Dobili smo reality check, zato ker se je zgodil ravno to, kar se je zgodil samim zakonom. Skratka, na začetku smo imeli neko tako ohlapen socialdemokratski pristop, ne, se bomo vse poslušali, se bomo z vsemi sodelovali, potem smo šli na sestank, sem ugotovil jaz osebno ne samo, da
dejansko ni pripravljen sodelovati, ker tiste spremembe, ki so le potem objavljene, so kozmetični popravki ali pa neumnosti, k temu se še vrnem. Ampak tudi to, da pravzaprav nihče ne ve čisto točno, kaj v tem zakonu dejansko piše. Zgodil se je naprimer to, da smo navajali člene in sta minister in državni sekretar govorila, ne, to pa ne piše tam noter in potem sta pogooglila in sta ugotovila, da to dejansko piše noter. Zdaj, še bolj zanimive so potem rezultati tega, ne. Dobili smo pol objavljene neumnosti, kot so recimo, mi smo zahtevali, da je zakon definicija, da se na prvi in drugi stopni ne sme, za prvo in drugo stopnjo ne sme zaračunavati šolnin. Problematizirali smo to, da tretja stopnja sploh, doktorski študij sploh ni vključen v definicijo javne službe, skratka ni dopuščena niti ta možnost, ne neka dolgoročna. In potem so na koncu, in v zakonu je člen, ki je tak zelo načelen, ki pravi, vsak ima možnost enkrat v življenju pač brezplačno študirati. Kar seveda v kontekstu celega zakona skupaj z omejevanjem in plačljivim študijom in procenti in tako vse v praksi pomeni, vsak bo imel možnost brezplačnega študija razen tisti, ki te možnosti ne bodo imeli. In odgovor ministrstva je bil, da so napisali v ta člen, ta isti člen, ki ga sploh nismo problematizirali, smo rekli, da to je super problem, je druge, ne, so napisali, vsak bo imel možnost brezplačnega študija, brez šolnine, enkrat v življenju. Skratka, take neumnosti so potem. In tudi recimo v členu, ki definira financiranje, ki smo opozorili na problem tega, da ta temeljni steber, poleg vseh drugih nejasnosti ne upošteva, niti ni usklajen niti z inflacijo, kar pomeni, da če imaš nominalno 2% rast, ki ni usklajena z inflacijo, imaš zelo hitro prideš do nule oziroma počasne stagnacije. In je potem to, kar so naredili, je, da so uskladili člen z rastjo povprečne plače, pa smo rekli, a ne, cen, plače, pa sem pol ugotovil, kaj se je zgodilo, namreč državni sekretar je copy-paste naredil iz pokojninskega zakona, kjer je pač stvar usklajena s povprečno plačo, s tem, da je pozabil pomisel, da je seveda zaradi prispevkov je pač neka povezava med pokojninami in plačami, ki je že vnaprej, ampak v redu. Skratka, jaz bi problematiziral predvsem način, kako so se pač lotili pisanja novega zakona. Ne? Videli so pač neko zdajšnjo situacijo, neke anomalije, neke probleme, pa so rekli, dajmo malo poflikati, dajmo malo regulirati. In se dobil nek kaos, ki je bil katastrofalen na več ravneh in na več možnih načinov, ki so se deloma tudi izključevali med sabo, skratka, ali se bo zgodila ta katastrofa ali pa una katastrofa. In so potem rekli, dajmo malo obračati, mislim, ni, ne, mi smo pač ustrajali na tem, da je bilo zakon treba preprosto umakniti, malo premisliti zadevo, še enkrat napisati, ker je, dokler imaš izhodišče, ki je tako, ki je, pač kozmetični popravki ne bojo pomagali. Drugi argumenti, tretji sklop proti argumentov, ko smo ga pa dobili, pa prav tako ohlapen in gre spet za lepe besede, to je pa prišlo strani univerze, ko so rekli, ja, nam se zdi pa prav, če ima univerza več virov financiranja, pa ne samo državo. Ne? Kar je sicer fajn, lahko se ti zdi prav ali pa narobe, ampak to ne spremeni pač učinkov, ki jih bo to imel v materialni realnosti, v kateri živimo, mislim, ni, ne, meni se zdi prav, ja, v redu, ampak ni prav, mislim, ne. Drugo, zadnje je pa potem, so pa neke floskule o mobilnosti študentov in zaposlenih. Skratka, to je kao argument, ne, zakon bo povečal mobilnost študentov in zaposlenih in zato je v redu. Kar, ne vem, mislim, pri čemer ni obrazložen niti kaj ne bi to točno pomenil, predvsem pa, zakaj je to dobra stvar. To je recimo nekaj, kar opazimo tudi v bolonski deklaraciji. Piše, ne, mobilnost, povečal bomo mobilnost, ja, ampak kaj. Tako da, to nekako, če povzamem, pač od ministrstva nismo nič dobili. In potem je
zadnja stvar, ki se je zgodila, je, da so pač opustili svojo odprtost in pripravljenost na sodelovanje deklarativno in so na neki točki preprosto rekli konc, ne bomo več, ni. Ker se je nekako pokazali, mislim, da z vsakim dnevom javne razprave je bilo več nasprotovanja, več nasprotnikov, celo vsi tri rektori so zahtevali, vse tri univerze so zahtevali podaljšanje javne razprave in ministr so preprosto rekli, ne gre več. Ne. Kakšne so pa naše možnosti za naprej? Ja. Če javna razprava se končala v petek, kaj nam se ostane? Jaz bi rekel, da mogoče je trenutno minister na potezi. Nas je že povabil na naslednji sestank, pa ne vem zakaj, ampak ne vem, pač mi bomo šli, pa bomo videli, kaj imajo zapovedati, no, ampak ne vem, jaz mislim, jaz še vedno ustrajam na tem, da bi se mogli ustrajati na prvotnem izhodišču, skakaj, da je zakon konceptualno problematičen in da ga je treba v obstoječi obliki zavrniti. Je pa res, da obstoječi zakon čist zaradi svoje nedefiniranosti omogoča praktično vse, kar ta predlog legalizira ali pa naredi normalno. Ne. Čeprav to se mi še vedno ne zdi dovolj dober argument, ker tukaj se strinjam recimo z Slavkom Gavrom, ki je na Svobodni univerzi povedal, pač moramo sprejeti zakon, ki bo veljal naslednjih 20 let. Zdaj govorimo, 20 let smo čakali na nov zakon, ne, dajmo ga sprejeti za naslednjih 20 let, ne pa nekaj, ki bo na hitro poflikali, ne par anomali, pa jih malo regulirali, pa jih pravzaprav naredili stvar normalne prakse. No, dr. Marinčič je predsednik Visokošolskega sindikata Slovenije in Visokošolski sindikat je sodeloval v delovni skupini za pripravo novele zakona o visokem šolstvu in nekateri vaši predlogi so bili upoštevani. Vendar se s predlogom ne strinjate v celoti vseeno in vladi ste poslali poziv, se med drugim nasprotujete možnosti neomejenega povečevanja neposredne pedagoške obveznosti redno zaposlenim pedagoškim delavcem in se ne strinjate z definicijo standardov javne službe. Nekaj o tej definiciji povedal že Jaša, pa me zanima, kaj po mnenju Visokošolskega sindikata narobe z definicijo v zakonu. Ja, no, s to hvala se upravičujem za zamudo, ne, tudi 20 minut sem menjal kolo na avto. Okay. Samo da ste s to definicijo javne službe pomajem vse narobe. Ne, in, če se bo zakon v taki obliki, takih formulacij nekoč, če bo sprejet našo na ustavnem sodišču, bo je po mojem glede tega težave, ker ni ustrezno odgovor na tisto, kar je ustavno sodišče zahtevalo. V bistvu je konceptualno ne, ta definicija javne službe popolnoma nerazumljiva, popolnoma nesmiselna, ker v bistvu definicijo teh standardov javne službe, ki naj bi jih država omogočala študentom, nadomešča z razmerji med samoplačniškim in plačljivim študijem. Ne. In moram povedati, da pač javna služba ni definirana s samoplačništvom ali plačljivostjo. Ne. To z definicijo javne službe samo po sebi nima nobene zveze. Mi vemo, da se zdravstvena dejavnost izvaja kot javna služba, pa ni so te usluge v celoti brezplačne. Ne. Velik del tega in vedno večji del tega plačujemo, ne, pa je to še vedno javna služba. Dejavnost je javna služba. Ne. Zakon pa bi moral seveda določiti, kaj od tega država omogoča. Ne. Nihče v zdravstvu ne bi prišel na idejo, da bi te standarde, recimo v obliki spiska brezplačnih zdravil ali pa ne, uslug, ki so zavarovance na razpolago brezplačno, nadomestil z odstotkom pacijentov, ne, ki bodo teh uslug ali pa teh zdravil brezplačno deležni. Ta zakon počne natančno to. Ne. Saj, kot da bi imeli odstotek pacijentov, ne, ki bodo brezplačno prišli skozi, ostali ostanejo bolni na cesti. Pa smo pa samo še korak od konkretnega spiska, poimeničnega spiska tistih, ki bodo teh uslug in teh zdravil deležni. Ne. To je pa opisni postopek v primeru univerze. Skratka, ne, to je pa popoln absurd, ne, kdor se je lotil na ta način definirati javno službo, nima pojma, ne, kaj to sploh je. To je zdaj toliko o tem. Ne. Glede samega nastajanja, pa lahko povem, ne, da
dobro visokošolski sindikat Slovenije je bil v tej delovni skupini, oziroma Pergam je imel predstavnika v tej delovni skupini. Delovna skupina se je sestala samo dvakrat. Razpravljala je o teh stvarih zelo nasplošno in v nekem trenutku je potem prišel pred nas že formuliran predlog zakona, ne, pri katerem nismo sodelovali. Niti do 70. člena, niti do kakšnega drugega člena, skratka, ne, o formulaciji ni bilo govora v tej delovni skupini. Ko smo dobili ta formuliran predlog, smo potem pač vzeli na znanje, da je rok za morebitne predloge 3 dni. 3 dni, to me spominja na nekaj, na eno zgodbo iz leta 2012, ne, ko jo bom potem poskušal obnoviti. In smo pač rekli, dobro, ne, od predloga kot takega se moramo ta trenutek distancirati. Vlada se je očitno odločila, da bo večje breme te diskusije preložila v javno razpravo. Mi pač posredujemo predloge, za katere bi želeli, da se v tem predlogu zakona znajdejo. Nekateri so bili dejansko celo sprejeti, celo vključeni v ta zakon, ne, ampak ministrstvo se je odločilo, da bo razpravo iz te delovne skupine preložilo v tako imenovano javno razpravo. No, glede tega so se vsaj manjere ministrstva za izobraževanje nekoliko izboljšale, glede na izkušnjo, ki jo imamo iz prejšnjega mandata. Ne, spomnimo se, da je prejšnje ministrstvo leta 2012 za novelo zakona o visokem šolstvu predvidlo samo 3 dni javne razprave, od tega soboto in nedeljo. Ne. Zatka, javne razprave v tistem primeru sploh ni bilo, niti posamezniki niso bili vabljeni na ministrstvo, to se pravi, ni bilo priložnosti niti za to, da bi se posamezniki kompromitirali z dvorjenjem. To je pa tisto, kar se je pa nam dogajalo, tudi Iskri, da se je to zgodilo, tudi Iskri. Ne. Skratka, vsi smo prišli s takim ali drugačnim predlogom, ne. Ministrstvo nas je vedno sprejelo prijazno in naklonjeno, vedno smo slišali, da govorimo v bistvu isti jezik in podobno, ne. Ampak o konceptu samem pač razprave ni bilo. Ne. Kako je ta koncept nastal, tega še vedno ne vemo. V ilustracijo postopka, ne, lahko povem, da sem ravno danes dopoldne dobil od svoje sindikalne kolegice iz Maribora sporočilo, da je rektor Mariborske univerze nekje izjavil, da zdaj pa je ministrstvo sprejelo nekatere predloge rektorske konference, potem pa na vprašanje, katere predloge ni hotel odgovoriti. Ne. To je logika dvora, ne, in mislim, da se ministrstvu ta pristop ne bo preveč obrestoval. Ne. Mislim, da se mu ta pristop ne bo preveč obrestoval, zato ker se bo vse skupaj, po mojem, izrodilo v politični problem nazadnje. Nazadnje se bo ta vroča diskusija preložila v parlament, preložila se bo pač v to najbolj neposredno dnevno politično javno diskusijo, kar za predlog zakona tak ali pa drugačen, po mojem mnenju, ne bo dobro. Zato je to naš dobro nameren predlog ministrstvu, da naj vendarle razmisli in se poskuša zares uskladiti s tako imenovanimi deležniki, ne, kot jih ima politika navado imenovati. Skratka, ne, kakšni so ti predlogi rektorske konference, lahko samo ugibamo. Ne povem, da je rektorska konferenca po sedanji ureditvi komaj kaj več kot neformalen klub posameznikov, ki zasedajo funkcijo rektorja. Novi zakon ne predvideva kakšne posebne formalizacije tega inštituta rektorske konference. Taj, rektorska konferenca ostaja neka neformalna združba. Ne. V zvezi s tem moram tudi povedati, da kakšna resna razprava na univerzah, razna nekaterih fakultetah, sploh ni bila opravljena, pa še kjer je bila opravljena neformalno, ne na organih fakultete, ampak recimo v obliki skupščin. Ne. Ampak samo na nekaj fakultetah, kamor ni bila poklicana policija. Rektorska konferenca beremo v medijih, ne, to je tudi značilno za funkcioniranje tega društva, ne, da ne bom rekel tajne lože, pravi recimo, na kadrovskem področju je po mnenju rektorjev treba ureditev plačnega sistema prepustiti univerzom.
nihče ni nas nič vprašal o tem. Ne? In mi tega seveda ne želimo, ne? Ker vemo, kaj iz tega sledi. Ne? Imamo lepe izkušnje na univerzi v Mariboru, ne? Kjer pač se kršijo že sedanje pravice javnih uslužbencev, zaposlenih na, na univerzah. Mariborska univerza svojim zaposlenim dolguje za nazaj lep znesek denarja. Ne? Ne gre samo za to, kaj bo leta 2015, ampak gre tudi za to, da ima univerza do svojih zaposlenih dolgove. Potem še en primer, ko smo ravno tukaj na matični fakulteti ministra za izobraževanje. Pred sabo imam sanacijski program fakultete za družbene vede, ki je mojstrovina neoliberalnega Novoreka, ki je mojstrovina neoliberalnega kriznega menedžmenta in ki predvideva protizakonite ukrepe. Predvideva ustavljanje napredovanj v nasprotju za zakonodajo, ne, predvideva vse mogoče reze, ne, zniževanja plač, ima pa ta zadeva 29 strani. Ne, 29 strani. Skratka, ne, bojim se, da te stvari potekajo nekoliko bolj uglašeno na ravni med zlasti univerzo v Ljubljani in ministrstvom za izobraževanje, kot pa se mogoče na prvi pogled zdi. Ne. Ali se pa zdi že na prvi pogled, kajti kar naenkrat, čeprav se razmere niti slučajno niso izboljšale, čeprav imamo letos začenši z oktobrom dodaten letnik študija, ne, denarja je pa ravno tako malo kot lani. Ne glede na to se rektori naenkrat ne oglašajo več z lamentacijami glede financ. Naenkrat je vse v redu, naenkrat je vse v najlepšem redu, ampak ni nam treba niti preveč brati med vrsticami, kajti rektori imajo tukaj odgovor pripravljen. Ureditev plačnega sistema je treba prepustiti univerzam, to pomeni seveda posege v pravice, pomeni tudi vedno večjo prekarizacijo, pomeni lahko potem seveda v končni fazi tudi uvajanje šoli. Toliko za začetek. No, zdaj vemo pa kar na konkreten primer našega faksa, tukaj fakultete za družbene vede, kjer se komercializacija kaže zelo jasno in pravzaprav vsem na očem. Na sledi strani PDV-ja ste lahko pred nekaj tedni videli oglas Koloseja za PDV-je oblasti za film. In kot je za Mladino 8. novembra povedal dekan, dr. Bojko Bučar, je oglas prvi v nizu mnogih in dodal, da prihodki od trženja oglasnega prostora še zdaleč ne bodo odločilno prispevali k reševanju finančnih težav fakultete. Kar je seveda jasno. Tudi če ne bi vedeli, da je za oglas fakulteta glede na cenik oglaševanja dobila 150 evrov. O oglaševanju znotraj prostorov fakultete sta Zala in profesorica Tanja Kamin lani v tednu Svobodne univerze pripravlja eno okroglo mizo, kjer je bilo sklenjeno, da je nujno potrebno spremeniti pravilnik oglaševanja na fakulteti, ločiti informiranje o neprofitnih dejavnostih od profitnega oglaševanja in zagotoviti mesta, kjer bi lahko študentje svobodno objavljali, kar bi želeli. Zdaj me zanima, kaj se je spremenilo na področju oglaševanja na FDV od lanskega aprila do zdaj? V bistvu se ni spremenilo kaj dosti, stanje se je mogoče kvečemu poslabšalo. Čeprav se mi zdi, da ne v resnici, ker pač, čeprav hoče biti fakulteta za družbene vede, čim bolj komercialno je to malo slabo uspeva, ne? Težko prodaja tudi svoj oglasni prostor. Ampak v redu, mislim, me se ena pač stvar, ko jo želim pač tukaj izpostaviti, pa ko se mogoče premalo ve, je to pač, da je vse oglaševanje na fakulteti za družbene vede nadzorovano. Noben oglas ne sme biti objavljen brez žiga tajnika. Izjema, ja. Izjema so pa oglasna mesta, ki pripadajo študentski skupnosti, študentske organizacije in pa društvom. Na fakulteti za družbene vede, ki pa so samo odgovorna za izvajanje, organizacijo in nadzor nad temi oglasnimi mesti. Kar se dogaja, pač sta dve stvari. Prva stvar je pač to, da jaz kot recimo študentka, ki nisem članjena v nobeno društvo, ne smem ničesar nikamor objaviti, ker pač bo moje sporočilo v enem večeru pač otrgano stran, ker nima žiga. Drugo je pa to, da pač se na površinah, ki so pod nadzorom recimo temu šova, se pač takšna strašna komercialna sporočila v bistvu objavljajo, ki nimajo veze z informiranjem študentov, kar se mene tiče pač. Ne vem, kakšno informacijo dobim iz tega, da sem vabljena na Spring Break v organizaciji kolegijuma v Kanegru.
ne? Ja. Tako da v bistvu mislim, da se je to najbolj pokazalo pri zasedbi fakultete, to je bilo lani, ko so bile neke delavnice, mapiranja, v glavnem naredil se je ene par plakatov, ki pa jih je potem vodstvo odstranilo, zato ker so bili moteči za udeležence neke druge konference. Vodstvo jim je pač tem, ki so zasedli fakulteto in ki so pač izdelali plakate, zagotovilo, da bojo plakati veseli, potem pa so jih prestavili v neko avlo, kjer so bili manj vidni. No. Tako da v bistvu, pa mislim, da je to, težko bi rekla, da se to dogaja na vseh fakultetah v enaki meri. Mislim, da je pač fakulteta za družbene vede tukaj res en zelo poseben in še kar grozen primer. No. Še sploh zato, ker je pač v poslanstvu fakultete za družbene vede zapisano, da hoče ustvarjati kritične, ustvarjalne in avtonomne posameznike, ki pa nimajo možnosti objavljanja svojega mnenja. Mislim, pač na eni umetniški fakulteti je jasno, da bodo dela študentov razstavljena. Tukaj pa nam se nam pač zdi logično, da so oglasi za smoki. Lahko jaz nekaj temu dodam, ne? Niste, mislim, imate tukaj sosedno ekonomsko fakulteto. Ampak moram povedati, no, to veste, ne, da imajo Mercator dvorano, pa Mobitel dvorano, ne, z logo tem citati in reklami in vse. Ampak včeri se je zgodil nekaj zanimivega, ne, kaj je bilo lepo povezan z našo agitacijo na ekonomski fakulteti. Zdaj, skratka, v času skupščin na ekonomski fakulteti nismo mogli izvesti. Zdaj, jaz ne vem točno zakaj. Nekdo je nekaj prepovedal, nekdo se je z nekom skregal. Šlo je mimo tok enih kanalov in umestnih inštanc, da ne vem kdo, s kom, kaj. Najbolj konsistentna informacija, da zdaj je bila, da je prišlo pri prodekanu do problema, ampak ne vem. Skratka, tudi ne vem čisto točno, ampak mislim, da je nekdo od naših potem nekje v medijih povedal, da je bila skupščina na ekonomski fakulteti prepovedana. Ne. Včeraj smo agitirali, smo pač hodili po hodnikih in smo informirali študente o referendumu, ki je bil včeraj na neki točki je bila ena velika predavalnica, ki je bila polna študentov, pa ni bilo profesorja noter, sicer smo se seveda zmenili z vsakim profesorjem posebej, če lahko par minut pač povemo porabo, povemo obvestilo, če se lahko par minut predavanja par minutom odreče. Pri nekaterih je šlo skozi, pri drugih ne, sicer dovoljenja uradnega nismo imeli, da po predavalnicah hodimo. Bi sam zdaj povedal, kam to priložnost, kaj je kamera prižgana, da se je pa zgodilo to, ne. Bili smo noter in smo nagovarjali, je kolega nagovarjal študente, na kar je noter uletela ena profesorca in dekanja ekonomske fakultete. In seveda je bil problem. In potem smo šli ven z neko profesorco, ki nas je peljala potem do, mislim, da tajnice, pa pravne službe, pa ne vem kaj, nekaj smo se prerekali okrog členov statuta, pa ustave, pa tako naprej. In se na koncu končali s tem, da smo dobili grožnjo, da naslednjič, ko bomo v medijih povedali, da nam je ekonomska fakulteta prepovedala karkoli, nas bodo tožili, ker jim s tem povzročamo poslovno škodo. Super. Tok o komercializaciji. Tako da, ja, je grozen, ampak se da, mislim, to se da poglobiti do bistveno. Ne? Ja. Sprejeti je kot popolnoma samoumevno in to je potem eksplicitno pravzaprav podlaga v tem zakonu. Ne? Samo merilo, po katerem je neka fakulteta kot izobraževalna inštitucija uspešna ali neuspešna, je popolnoma tržno. Skratka, kot merilo uspešnosti je vzeto to, koliko uspešno se bo tržila na tak ali drugačen način. Potem so oglasi v fakultetnih prostorih je pravzaprav samo tak banalen površinski stranski učink. No? Dejansko so sami vzroki že v samem razumevanju cilja študijskega procesa, v samem razumevanju kriterijev, po katerih definiraš uspešnost enega študijskega programa. Tok. In Hvala sem reči, da pač v bistvu, zakaj sem se jaz začela pač s tem ukvarjati, z oglaševanjem v prostorih fakultete. Ker gre v bistvu za najbolj banalen problem, a lahko jaz kot študentka FDV obesim en plakat in s tem prijaš do tega, da je pač kakšne blazne težave imamo mi študentska organizacija in kakšne težave so sploh s pravilnikom FDV in kako je
v bistvu, kam gre šolstvo, ki gre proti neki bizarni komercializaciji. Druga stvar, ki sem jo pa hotela reči, je pa to, da je spet poleg kritičnih in avtonomnih ustvarjalnih posameznikov, je v poslanstvu FDV zapisan tudi, da je njihov cilj, da so oblikujejo zaposljive posameznike. Kar se zdi meni strašno. Pač, ker se nihče ne vpraša, na kakšen, mislim, trg, na katerem smo mi zdaj zaposljivi, je pa lahko, recimo, govorim samo za našo stroko komunikološko, to so neka totalno prekarna dela, najslabši pač možni pogoji, a res želijo ustvarjati posameznike, ki so zaposljivi na tem trgu, ne pa da bi ta trg pač spreminjal. Mislim, da pač to nikoli ne bi mogel biti cilj pač izobraževanja in da so v bistvu ti problemi komercializacije bistveno bolj globoki. No. Da ne vem sploh, kdaj se je to zapisalo. Pa ima že kar nekaj časa nazaj, pa zelo potiho. Ja, prej mi je prišlo na misel, ne, ko je bila omenjena dekanica ekonomske fakultete, pa ko sem že prej začel malo politizirati, ne, in potem bilo dobro tole kamero vprašati, če je dekanica ekonomske fakultete slučajno članica kakšne stranke. Kar se tiče komercializacije in spletnih strani, moram tukaj pohvaliti filozofsko fakulteto, na kateri sam delujem, da je tudi v tem pogledu par korakov pred drugimi fakultetami in da je zdavnej razobesla spletno stran, ki pravzaprav filozofijo degradira v izreke filozofov. Ne, tam se kažejo iz angleščine slabo prevedeni izreki raznih filozofov od klasične kitajske filozofije do 20. stoletja. Zbrani so popolnoma arbitrarno, ne, ampak se pravzaprav vulgarno prepeljavajo po tisti spletni strani. Skratka, filozofija degradirana v neka komercialna gesla, kar zame ni nič manjši problem kot oglaševanje Koloseja. Je pa sigurno tukaj Ljubljanska univerza pravzaprav kar nekaj korakov pred primerljivimi državnimi univerzami drugod po Evropi, če si pogledamo tiste spletne strani, tako daleč zaenkrat še ne grejo nikjer. Ampak ne gre samo za videz, ne gre samo za ta marketing, gre seveda tudi za to, da univerze, fakultete že dolgo niso več brezmadežne, kar se tiče komercializacije. Mi se moramo spomniti, kaj se je dogajalo po letu 2004, ko so univerze dobile tudi takrat pod eno levo vlado, moram opaziti, tako imajo finančno avtonomijo, takrat se je potem razbohotil izredni študij. V tistem času je bil izredni študij še neke vrste vir bogatenja. To so bili boljši časi, ko je bilo mogoče najti stranke za samoplačniški študij, ki je v bistvu nadomeščal redni študij. Takrat so se univerze, takrat so se fakultete kompromitirale, takrat so se umazale in zato nimajo pravih argumentov, ko nasprotujejo koncesionarjem, ko nasprotujejo širjenju koncesij. Jaz sam sem seveda proti, ne, temu modelu, ampak javne univerze si že kar nekaj časa same jemljajo argumente, ki bi jih tukaj lahko imele. Ne. Recimo ta sprijaznenost z 40% samoplačniškega študija se mi zdi značilna. Ne. Tukaj lahko zasebniki, koncesionari zelo upravičeno ugovarjajo, če imajo lahko oni pač financiranje iz proračuna, pa še 40% privat študija, zakaj potem nam omejujejo koncesije? Ne vse zadnje, zakaj res? Ne. Zdaj, tukaj je javna univerza izrazito nenačelna in na ta način pač ne bo mogla prepričljivo argumentirati teh svojih zahtev. Na ta način se tudi izneverja tistemu poslanstvu, ki ga po ustavi ima. To ni nekaj novega, treba povedati. Izredni študij v nekih boljših časih je bil razbohoten že po mojem proti tistim 40%. V teh slabših časih bo pa seveda to pomenilo nekaj drugega, bo pomenilo zelo konkretno, zelo boleče omejevanje dostopnosti do študija. Ker se bo seveda uspešnost posameznih programov ali pa posameznih inštitucij merila potem, ali so sposobne
na trgu najti tistih dodatnih 40%. Kritik je toliko, da me zanima, zakaj se potem vladi tako mudi sprejetjem tega zakona? Mogoče zapeha. Imaš ti kaj pametnega zapovedati? Ne vem, a se mudi. Mislim, javno razpravo se, javno razpravo se je končala, ne? Ja. Sicer, če se, pa to zdaj ne vem, ampak če sem prav jaz ujel, je minister napovedal sprejetje zakona marca. Ja. To po mojem pomeni, da razmišlja o preklapljanju na redni postopek. To je redni postopek. Je, ne. Ja. Ne, se najbolj perverzno je, mislim, perverznosti so dve, ne. Prvič je že to. Ja, javna univerza je tukaj izjemno nenačelna, tako kaj pač nenačelna socialdemokratska politika, ki je tole sproducirala. Kaj ti zasebniki, ne, to, točno to, kaj si rekel, pravzaprav zasebne ugovor zasebnikov in SDS-a je pravzaprav tukaj, in to je najbolj bolano, je popolnoma upravičen in popolnoma utemeljen. In to na nek bizar način, ko govorijo, ne, ker so prevzeli neko zelo tako načelno levičarsko retoriko, ne, tudi Iskra so v Iskra je bila v demokraciji, so imeli celo stavk in v visokošolskem sindikatu. In si imel demokracijo, ki prvič po dolgem času ni tolkla po sindikatih, ampak je govorila, lej, kako se sindikati borijo za to, kar je prav, ne, država jih zatera, tako naprej. Najhujše to, da imajo prav, ne, da je pravzaprav to, kar se dogaja s tem zakonom, še hujiš, ne, ker tukaj je neka, tukaj se dogaja pač neka zelo tipično socialdemokratska poteza, ki je znana vsaj eksplicitno, vsaj od Blaira naprej. Namreč ta, da rečejo, ne, ok, dajmo nekako narediti eno sintezo vsega skupaj, dajmo vse lepo združiti. Ti boš imel javno univerzo, pa socialno državo, pa dostopnost, pa tako naprej. Hkrati bo pa še ista inštitucija, dela biznis, pa bo zasebna in pač imaš malo tega, malo unga. Kar je pravzaprav še hujiš, ne, ker pravzaprav neko grožnjo, ki je bila prej prisotna od zunaj, preseliš v sam javni prostor in pač postane del tega, kar je bilo nekoč definirano kot nekaj, do česar ima prebivalstvo pač z zakonom zaščiteno pravico. Jaz sem pa pozabil, kaj je bil. Te druge. Kaj sem hotel. Damo možnost kakšnega vprašanja, se mi spomnim. Lahko damo možnost. No, če imam nekaj se vprašati. Ali pa kakšna pripomba, ali pa. Aha. Ok. Prosti, bom takoj. In pravzaprav, najbolj ogabno je pa to, da ni, pravzaprav ni niti država tista, ki se je toliko mudi in ki toliko hiti s tem. Dejansko so, čeprav so na koncu zahtevale podaljšanje javne razprave, ampak so pravzaprav univerze tiste, ki so tekom procesa najbolj pritiskale, da se to čim prej sprejema, z Ljubljansko univerzo na čelu, z rektorjem na čelu. Skratka, pravzaprav je bil naš rektor, ne, Svetlik, je bil tist, ki je najbolj pritiskal, ne, se ta zakon čim prej sprejme, in je tudi tisti, ki je najbolj eksplicitno zagovarjal plačljiv študij kot tak. Ne. Tako da pravzaprav je vprašanje, ki je zdaj največji problem. Jaz bi rekel, da je kar v notranjosti, da je zelo blizu nas. Okay. Tako, Magda, še kako vprašanje? Ajde, smo mogoče zaznalo, ker tudi na svetu se višli. Kaj še nekaj, da kaj te svobodne univerze, mogoče kaj odziv vodstva, ne, to, da se tako dosti resignirali, tudi ob teh medijskih očitih, to dosti resignirali delujejo. To pač, v bistvu tam je bila predstavnica, mislim, da za odnose z javnostmi, če se ne motim, je bila na naši okrogli mizi in je absolutno podprla, pač na koncu se je ta neka delavnica, no, končala pač z odločitvijo, da pač se mora dobiti angažirana skupina študentov in napisati nov pravilnik. A ne? Pač mi imamo smer, ki se ukvarja s tem. A ne? In vodstvo je v bistvu, mislim, vsaj ta predstavnica, ki se zdaj ne spomnim, možno, da je bila ona, ja. Je pač podprla predlog in da ga bojo sprejeli, s tem se potem naprej ni nič dogajalo, kar je v veliki meri tudi moja krivda, ker pač
so šle stvari drugam. Mislim pa, da se absolutno mora. No. Kar mogoče, kar prej sem vprašala, kaj se v enem letu spremenilo. Kar sem jaz opazila, je mogoče, pa se mi lani mogoče ni zdelo toliko, da če ne bo študentov na tej fakulteti začeli motati, kaj se okrog njih dogaja, ne vem kakšen, mislim, zagotovo ima smisel, ampak trenutno se mi zdi, da jih absolutno premalo moti. En banalen primer je ta pomarančomat, ki je pač zame oduzemanje prostora, ki je namenjam študentom, ki ga že tako nimamo, pač to je relativno nova fakulteta, kjer pač študenti nimajo možnosti, pač, da bi imeli neke sestanke, karkoli. Pač ti se v prostorih izvan predavalnic ne možeš zadržati v predavalnicah, pa tudi ne, ker so zaklenjene. Rajši sploh ne bom odpirala netkafeja, ki bi mogel biti od študentov. Pa moram če rad bo tebe. Imajo celo oglase na Facebooku, ki bi mojem ne dobil niti evro od njih. Jaz to ne vem. Ja, a jih dobijo ali ne? Mislim, da jih ne. Ja, ampak v glavnem, pač, to je totalno banalen primer in prav na Facebooku sem jaz pač nekaj napadla, ta pomarančomat in ena študentka se je odzvala in je bila tako, pač napisala sem, zakaj promovirate dejavnost, ki je že tako profitna, pa je v pač prostorih javne fakultete in je ena študentka napisala za tega, ker je to profitna dejavnost, ki koristi študentom. Ja, in sok je ful zdrav. Tako, mislim, če ne bo začel študentov motiti, pač, ne vem, potem imamo šele problem, no. Da se mi zdi, da je vse v redu. Drug problem je tudi to, da pač se, ne vem, vsaj na naši smeri, se praktikumi izvajajo pač večinoma za profitna podjetja, pa se ne bi rabil, ker se profesor sam odloči, ne. To je v bistvu neka vaja, pač. Pa se na koncu dela neke take primere za Simobil ali pa za kogarkoli. Lahko bi pa zbrali neko neprofitno organizacijo, ki dejansko potrebuje pomoč. Ne? Tako, mislim, da je pač treba ful na mikronivoju razmišljati. Absolutno je treba pač spremeniti zakone in stvari, ampak tudi tukaj je en velik del problema, no? Kar se meni tiče. Mislim, veš kaj bi mogli študenti na FDV-ju narediti, ne? Če vkoliko razmišljate na mikronivoju, pa to je do neke mere koristno, pro mojem bi mogli preprosto en res masovni in ful agresiven odpor narediti, ne? Zato, ker FDV je bil, zgodovinsko gledano, je bil zelo taktično postavljen, ne? Nekak je bilo pač tam neko središče okrog Aškerčeve, tam se je pač proizvajala neka kritična misel, tam so se tudi študenti izbirali, ker pač so bile fakultete zelo blizu postavljene, ne, in je bilo pač neko stičišče, ker to je prednost, ne, recimo v Angliji, ker sem se pogovarjal s parimi kolegi, ki tam študirajo, tam je imeti študentsko društvo, mislim, to je pa neko uporniško, tudi socialistično, mislim, neke tudi zelo radikalne opcije imajo, kar res ni tak problem, ki imajo kampuse. Imajo preprosto, so na enem kupu in je organizirane čist fizično, pač res olajšeno. Ne. Strategija je pa potem zelo taka, zelo prefinjena. Ne. Dajmo začeti postavljati fakultete na drugo stran mesta, pač za Bežigradom, ne, in po možnosti še postaviti ravno tiste fakultete, ki bojo probale nekak študente stiskati v funkcije tistih, ki potem ravno reproducirajo tisto, čemur je bila fakulteta sama namenjena, in potem tudi vidiš smeri, ki so zelo smiselne, ker nekak se je vloga humanistike, ki je bila ravno ta, ne, da je pač, v bistvu je bil to nek simbolni kapital pravzaprav elite, ne, tisti, ki so, mislim, pravzaprav so bili buržuji, tisti, ki so brali filozofijo pa literarno teorijo pa tako naprej, ne, to ni bila neka antikapitalistična oporniška, to je šele kasneje prišlo iz samega konteksta, da je bila humanistika ravno najbolj pod udarom od neoliberalnih politik. Zdaj pa ni več to, ne, zdaj pa je pravzaprav ravno ta simbolni kapital postal spretnost pri upravljanju podjetij, mikromanagement, marketing in tako naprej.
kar je ravno ta sklop fakultet, ki je bil tukaj postavljen, ne, pač novinarstvo, politologija, mednarodni odnosi, ekonomija, pravna, pedagoška. Res bi bilo fantastično, če bi ravno na teh fakultetah že zaradi same ironije res pač se začel organizirati res neko samostojno študentsko združenje. Pa seveda ni nobenega razloga, da se ne bi, mislim, študenti sami na sebi nimajo na noben način slabših pogojev, razen mogoče, mislim, razen čist večji odpor od uradnih organov, pa vprašanje, če sploh. In to bi bilo, mislim, in to razbiti to idejo, da bi se tle toliko težje formirali nekaj tazga kritičnega, mislim, da je absolutno, mislim, ne bi smeli biti tako težko, ker je čista mitologija, je. Ja, to se čist strinjam. Tako da to bi bilo, ja, mislim, to bi bilo, jaz bi res imel tudi več takih dogodkov rano na FDV-ju, kot mi je že tudi malo žalostno na filofaksu to delati, ker tam je upor postal nekaj toliko vsakdanjega, da se noben pravzaprav niti ne potrudi več. To je prav tako, ja, humanisti smo, nekaj se upiramo. Pa. Dejansko odpreš, recimo, ustanoviš neko društvo, kot je bila zgodba z Iskro, pač ustanovila se Iskra, na FF-ju je bilo takoj ene, ne vem, 75 članov, ki pa niso nič delali, ker je itak, ne, ker si itak v vseh teh raznih skupinah, pa na vseh teh dogodkih, pa ne. Tako da ja, to. Cool. Hvala za vse. Mislim, spodbuda je bila. Ne, no, sej, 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 sej.